otroke, soavtorica trilogije o začetkih Ščepec ter sodelavka projekta Skupaj za zdravje človeka in narave. Po našem uspešnem sodelovanju v letih 2014 in 2015 bomo danes prisluhnili izjemnim močem cimeta, kurkume, črne kumine in mnogih drugih začimb. Sodobne raziskave namreč kažejo, da so posamezne med njimi pogosto enakovredne ali celo močnejše od mnogih sinteznih zdravil. Ob vsem tem pa tudi pozitivno delujejo na naše zdravje. Sabina, predajam vam besedo, radi vam bomo prisluhnili. Lepo pozdravljeni. Danes bom z vami že tretjič v Brežiški knjižnici in tokrat ponovno na temo začimb. Verjetno se sprašujete, kaj bi še lahko povedali, ko pa smo vendar napisali že preko 1000 strani o začimbah. Vendar smo opazili, da se je vedno več vprašanj pojavljalo tudi strani staršev, mamic predvsem, ki se soočajo z različnimi težavami pri svojih otrocih. Tako da smo ponovno razmislili in se odločili, da tudi to temo vzamemo pod drobnogled. Zakaj začimbe pri otrocih? Prvič zato, ker današnje generacije otrok se soočajo z mnogimi zdravstvenimi težavami, s katerimi se še naše generacije, recimo ko sem bila jaz majhna, nismo soočale. Najbolj črnoglede napovedi celo govorijo o tem, da naj bi današnje generacije otrok živele manj časa kot njihovi starši. Zakaj do tega prihaja? Predvsem zaradi skokovitega porasta določenih obolenj, ki so bile še nekaj desetletij ali celo samo 10 let nazaj, rezervirane predvsem za odrasle v zreli dobi. Tako pa se danes soočamo z boleznimi, kot so naprimer sladkorna bolezen, različna srčno-žilna obolenja, že pri najmlajših, torej že pri otrocih. To pomeni, da ko bodo današnji otroci dočakali 30, 40, 50 let in bili toliko časa na zdravilih in bili soočeni s številnimi posledicami, ki jih prinašajo takšne težke bolezni, se upravičeno lahko vprašamo, kakšna je pričakovana življenjska doba otrok. Jaz sem postala mama, imam dva otroka, stara sta 7 in 9 let in lahko rečem, da imam to milost, da sta zdrava. To pomeni, da sta popolnoma zdrava, da imata prazni zdravniški kartoteki. Zagotovo so samo začetki tiste, ki k temu pripomorejo. Ne verjamem pa v srečo, pa tudi ne verjamem samo v gene. Ker če bi bile geni, bi bila situacija precej drugačna, če pogledam samo sebe, kako je bilo sebe jaz otrok, ali pa mojega moža, ki je celo nekaj bolezni, proti kateri bi cepil potem tudi. Tako da način življenja, razmišljanja, pristni odnosi med otroci in starši so vsekakor zelo pomembni. Sta pa moja otroka tudi dobro začinila, če se nekaj tako malce poveca. Se pravi, nisem imela nobenih zadržkov pri uporabi začinb že od nepozgodne starosti. Ko sta že preizkusila tiste osnovne okuse, sem jaz počasi pričela drobčke in ščepice začinbe dajati, pa se je to meni izkazalo za dobro. Da so majčki na antidepresivih, ne vem, če to veste, meni je precej presenetilo. To so čisto razni podatki z našega Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Predvsem alarmantno se mi zdi, da je toliko predpisanih antidepresivov med prvimi četrtim letom. Če je do leta 2800 predpisanih receptov, jih je po leta 2014 nekaj čez 1000 v 6 letih. Pri otrocih starih med 1 in 4 antidepresivi. Torej 10% otrok naj bi imelo pri nas duševno motnje različne. Torej, če sem na prejšnji prosojnici napisala, da ima 10% otrok duševne motnje, tukaj imamo še slabšo statistiko. Vsak 8 otrok naj bi želil v določenih psihosubstancah. Veliko 5-letnih otrok ima težave z govorom, kar tudi ni povsem običajno. Zakaj vse to? Torej, razlogov je zelo veliko. Eno od pomembnih se mi zdi pa je ta, da so otroci vse manj časa zunaj. Torej, vse več časa preživljajo in preživljamo, tudi mi odrasli, zaprti, v nekih zaprtih prostorih, kjer nima
ne z rakom, ne s soncem, ne z gibanjem. Imajo pa stika z različnimi zasloni, različnih oblik in velikosti in tako naprej. Celo tako veliko, da poročajo o tem, da neki otroci dnevno preživeli 6,5 ur pred zaslonom. Veste, v Avstraliji imajo zakon, da morajo zaporniki 1 uro na dan preživeti na prostem. To za otroka ne velja. Zakaj morajo biti zaporniki zunaj 1 uro, si lahko mislite, zakonsko določeno. Brezpogojna ljubezen je nas vse, to je prvo. Ampak mislim, da če imamo mi to, da tudi znamo začutiti druge stvari in da jih tudi upoštevamo pri svojih otrocih, je pa seveda najbolje, če se vse skupaj prične že 9 mesecev prej, vsaj, predno otrok pride, ne? Torej, mamice, ki pazijo na svojo nosečnost, ki pazijo na se, imajo precej manj možnosti, da bo z otrokom kaj narobe. Vse veste, da se tudi danes že rodijo bolni otroci. Ni treba, da je otrok potem z našim načinom, da vem, prehranil, če se koli bo stal bolan. Se že rodijo. Pa ni vse vedno samo genetiki, ne? Tako da tukaj bi mogoče predvsem opozorila to odsotno zdravil, ne? Ampak odsotno zdravil je mogoče samo takrat, ko smo zdravi in pazimo na to, da ne jih ne potrebujemo. Zakaj začimbe? Vsi vemo, da starši pogosto, ko ugotovimo, da morda si ne moremo več dovolj dobro pomagati, z našimi uradnimi smernicami, ki jih predpisuje medicina, potem mnogo staršev išče tudi naravne rešitve. In ena izmed učinkovitih naravnih rešitev, na katero mnogo staršev slej kot prej naleti, so ravno začimbe. Začimbami ravnati je pravzaprav precej bolj preprosto, kot ravnati z zdravili. Ker se tiče samih zdravil, dobimo natančna navodila in jih pač jemljamo v skladu s predpisanimi navodili. Marsikdo poskuša svojemu otroku pomagati tudi z mnogimi zdravilnimi rastlinami. Zdaj tule moramo povedati, da niso vse zdravilne rastline primerne za majhne otroke. To pomeni, da če bi mi sami želeli pripravljati določene pripravke iz takšnih rastlin, že potrebujemo precej poglobljeno znanje v njih. Nimamo vsi tako poglobljenega znanja, nismo vsi kemiki, mikrobiologi in podobno po izobrazbi. In tu pridejo na vrsto začimbe, ker je njihova posebnost prav v tem, da so skoraj vse primerne že tudi za najmlajše otroke. Začimbe so torej zelo varne, a hkrati to pomeni, ne pomeni, da niso učinkovite, kot marsikdo zmotoma pomisli. Njihovo učinkovitost potrjujejo dan danes številne znanstvene raziskave po vsem svetu. Torej, marsikdaj tudi učinkovitost začimb, ki je povsem primerljiva z današnjimi zdravili. Da so začimbe res tako učinkovite, pa ne glede na vse te raziskave, potrjuje kar 2/3 sveta, kjer začimbe še danes predstavljajo zdravilo prve izbire. Pri nas se tega ne zavedamo, zato se nam je zdelo pomembno, da o tem napišemo več. No, eden izmed razlogov, zakaj začimbe pri otrocih, pa je tudi ta, da ko govorimo o mlajših generacijah, torej v današnjih starših, vsi vemo, kako je dan danes časa vedno primankuje in ravnati z začimbami je pravzaprav zelo preprosto, samo spomniti se moramo na nje. Torej, zakaj ravno začimbe? Zato, ker težave pri otrocih se pojavljajo, najprej se obrnemo na zdravnika, normalno. Včasih se zgodi, da ni nekega zadovoljivega rezultata, sploh pri resnejših težavah. Potem, ko se pojavijo resne težave, pa starši ponavadi začnejo razmišljati in iskati rešitve tudi sami in zelo malo običajno pridejo do teme začimb. Ker če gremo gledati, kaj deluje vse proti virusom, pa kaj proti bakterijam, pa gljivicam, pa zajedavcem in tako naprej, pa bojo zelo, zelo hitro prišli med začimbe. Zdaj, začimbe imajo to posebnost, da niso toksične. Za razliko od mnogih zdravilnih rastlin. Torej so zelo varne za uporabo tudi pri otrocih. Zdaj, hkrati pa so začimbe tudi zelo učinkovite. Zdaj, tukaj pa to namar, pa mogoče ne gre skup. Začimbe so varne in to hkrati pri marsikomu da nek tak upozorilni signal, da če so varne, najbrž niso tukaj učinkovite. Zdaj, se mislimo, da če nekaj ni strupeno, ne se vemo, zdravilo treba paziti, točno določeno dobo. Če presežemo, lahko pristanemo na urgenciji, to še kaj slabše, ne.
Zdaj, če boste vi malo pretiravali z določeno začinko, ne boste na urgenci pristali, na razen redskih izjem. Ne? Ampak, da so učinkovite, priča še vedno dve tretjini sveta. Mi nismo v teh dveh tretjinah tukaj v Evropi, na žalost. Dve tretjini sveta pa se danes, še danes, pomaga z začimbami in začimbe uporablja kot zdravilo prve izbire. Kaj vse začimbe zmorejo? Torej, njihovo delovanje je zelo pestro, posebnost je tudi v tem, da začimbe delujejo na veliko različnih sistemov in podsistemov v telesu. Torej, ni tako kot pri zdravilih, ko je treba za posamezno težavo imati točno določeno zdravilo. Tukaj si lahko že z naborom nekaj začimb pomagamo, da krepimo imunski sistem, da delujemo proti virusom, proti bakterijam, proti zajedavcem, kar je spet ena zelo pomembna tema pri otrocih. Mnoga začimbe hkrati delujejo tudi protiglivično. Tako da, če pomislimo samo na to, koliko obolenj današnji otroci na leto prebolijo, nekje 8 okužb letno velja kar za normalno, to marsikdaj za sabo potegne tudi jemanje večkratnih doz antibiotikov. Če vemo, da mnoge začimbe delujejo podobno učinkovito kot antibiotiki in začimbe po majhnih ščepcih seveda uporabljamo vsakodnevno, lahko marsikatero obolenje preprečimo. To je zelo pomemben vidik začimb. Vsebojajo zelo veliko vitamina C. Ne, da, dober primer je lunjak, ki je še vedno na naših vrtovih, pa če bo tudi reko rejeno, če kakšne tam bo. Pa potem na pršil, ki ga rad tako imamo. Zdaj, ko govorimo o vitaminu C, običajno slišimo citrusi, paprika, kivi, jagode, pa mogoče kakšno drago prehransko dopolnilo ali super živilo. Glejte, 100 gramov lunjaka je sicer kar precej, ne bomo ga tukaj otrok pojesti, vsebuje precej več vitamina C kot jabolko. Ampak se še nihče ne reče, da jabolko ni vitamina C vsebuje. Tudi če imamo še tako zdrav življenjski slog, ne moramo se izogniti vsem negativnim vplivom, ki na nas ne zakrožijo, ki ni tu samo hrana. Zato veliko enih stvari je. Kaj mi zdaj rabimo? Imate me izbiro, gre ste v lekarno ali nekaj specializirano prodajalno in kupite neko super živilo, ali pa se spomnite in začnete uporabljati več začimb. Glejte tukaj nekaj primerjav. Klinčki so najmočnejši antioksidant med vsemi začimbami in trenutno so šesti najmočnejši antioksidant na planetu. Med vsemi živili, ki obstajajo. Seveda ne možete v klinčku zdaj drugo izločiti, ti ne smete. Ampak če klinčke primerite za aronijo, aronija je zdaj tukaj tak bum, super, se potrasti pri nas fino, ampak imajo klinčki vse eno 18-krat več antioksidantov kot aronija. Ali pa recimo origano, če pustimo klinčke, ki narasti tukaj, origano raste v vašem vrtu, ima 18-krat toliko antioksidantov kot čija semena, ki so zdaj zelo popularno že nekaj let. Ali pa rožmarin, tudi pustelo pri nas, ima 41-krat toliko antioksidantov kot gorčje jagode, ki tudi uspevajo pri nas lahko. Kaj pa alergije? Prej na začetku sem omenila, da vsak četrti otrok se bori s takšno ali drugačno alergijo, je med najpogostejših pri otrocih jeseneni nahod, tudi pri številnih odraslih. Kako si pomagati pri njem z naravo? Ena od čudovitih naravnih rešitev, ki se je raziskovala, so res dobro preučili, je ravno črna kumina, ki sem jo že omenila. To je tudi pri najhujših obolenjih, pomaga pri zelenem napitu. In sicer tako olje črne kumine, kot tudi sama začimba. V oglicah, ne vem, če ste v tem kaj veliko brali, nisem se že kar predvsem v tem pisali, v našem projektu in moram reči, da prav pri raziskovanju te tematike smo naredili na zelo veliko začimb. In kako se lahko mi pomagamo z začimbami? En čudovit primer protigripčnega delovanja je bazilika, ki je nekaj škoda, da več na vrtovih, ker je že malo razvoj, razen če imate nekaj zelo zavrt in vredi, ali pa če tukaj se nekaj galonec, pa je malo pri nekako. Ampak zanimljivo, gre, da delali so poskuse z jesensko in zimsko baziliko in ugotovili, da je protivirusno delovanje takšne bazilike še močnejše.
vedno si podal v skrinjo. Ampak to je pravzaprav najslabši način shranjevanja moči za čim, ker mraz uniči isto bistvo in to je njihova moč, ki je ustvarjena s soncem, s toplotom. Od tod izhaja glavna moč za čim, to je sonce in toplota, sta tista, ki ustvarjata v njej bogatstvo arome in aroma je tista, ki se skriva v aterični vodi. Aterični vodi se skriva zdravljen. Zato pač skrito koncentrujemo. Pri pisanju knjige sem vključila same nezdrave recepte. Torej same nezdrave jedi. Zakaj nezdrave jedi? Da ne boste potem presenečeni, če boste knjigo vzeti. Zato, ker vem, da je to hrana, ki jo imajo naši otroci radi. In jaz želim našim otrokom nekako jih malo prevesičiti in jim skozi tisto, kar oni že poznajo in kar dobro sprejemajo, predstaviti, začine, pa smo pomijali povedali, da so pa prevesne. Vi jih sem malo noter dodajte. Pa ne bo sploh opazil, da je določen nekaj drugače, ker so to res najprej količine. Imate natančno poglavje, kjer je, so kar računane količine za otroke. To je najlažji način, da boste otroka navadili na nek več drugačen. Jaz vam želim, da boste začeti začeli uporabljati, oziroma jih uporabljati več, da se boste na nje spomnili vsak dan, v vsakem napitku in v vsaki hrani, ki jo pripravljate. S podarkom in v vsakem napitku, ker tukaj običajno spomnimo mislimo, da bi dodajo začetila. Recimo vašo kavo, če govorimo o vas, če govorimo o otrocih, pa ima ja začetila, da bi dodajo tudi v kupljen sok, ki bo tisti za tega, da je precej boljši in boljstvo. Hvala lepa.